Ampak tvoje mnenje do zdaj? Torej, rekel bi, da je bolj natančen izraz za to, kar bo v petek podpisano v Švici, memorandum o nerazumevanju. In povedal vam bom, zakaj. Mislim, da ta dokument v bistvu pravi, da se bo Hormuška ožina takoj odprla in da bodo Iranci to storili. V zameno bo blokada odpravljena in lahko predajajo nafto, kolikor želijo. To je tisto, kar pravi ta memorandum o soglasju. Poleg tega, Iranci obljubljajo, rekel bi, navidezne stvari, kot naprimer, da ne bodo pridobili jedrskih zmogljivosti, kar so že obljubili leta 2015 v JCPOA, to vemo. V bistvu ta memorandum o nesporazumu prav tako pravi, da v 60 dneh potekale bodo razprave in pogajanja o tem, kaj se bo zgodilo z visoko obogatenim uranom in obogatitvijo v Iranu. Moramo se spomniti dveh stvari. Prva je, da so Američani šli v vojno zaradi dveh stvari. Imeli so zelo podrobna pogajanja o jedrskem vprašanju z Iranci, pri katerih niso mogli doseči nobenega dogovora. In to je trajalo veliko dlje kot 60 dni, kolikor jih dajo zdaj. Druga stvar je obljuba predsednika Trumpa iranskemu ljudstvu, da je pomoč na poti, kar pa v resnici sploh ni res. To je, rekel bi, milo rečeno, reševanje tega režima z odpravo sankcij, dajanjem rešilne bilke s prodajo nafte. Tako bi rekel, da če pogledamo memorandum o soglasju, ki bo podpisan v petek, to zagotovo ni rezultat, ki bi ga Trump lahko dosegal s to vojno, ki je imela izjemne vojaške dosežke. Vendar jih zaradi Hormuza, zaradi ožine, ni mogel pretvoriti v politični ali diplomatski dosežek. Zato bi rekel, da je to res neuspeh Trumpa in njegove ekipe. In zelo dvomim, da bomo v 60 dneh videli zelo podroben dogovor o jedrskem vprašanju. Tako da se bomo vrnili na začetek ali celo na ničto točko, če hočete. Povsem sodeč na ničto točko. In kot razlagate, iranski režim ostaja nedotaknjen. Teroristične posredniške skupine bodo še vedno financirani. To je naravnost osupljivo, Jakov. Še posebej, ko govorite o tisti skupni ameriško-izraelski operaciji, kjer sta bila Izrael s Frankom in Santanom dobesedno v pilotski kabini, ko je šlo za odstranitev vrhovnega voditelja in 40 poveljnikov iranskega režima. In vendar, prek družbenih omrežij izvemo, kaj se dogaja v tem memorandumu o soglasju. Ja, no, lejte, najprej se popolnoma strinjam z Jakijevim opisom tega memoranduma o soglasju in kam bi to lahko vodilo. In kar bi dodal k temu opažanju je, poglejmo širšo sliko in poglejmo, kje smo strateško v primerjavi z iransko osjo. Dobra novica je, da ne glede na to, kako slab je ta dogovor in sploh ne zgleda dober, to še vedno ne spremeni dejstva, da se je ravnotežje moči zaradi te vojne in vojne junija dramatično preveslo v našo korist. Iranski jedrski program je močno oslabljen, njihov program balističnih raket pa je močno oslabljen. In mreža njihovih posredniških skupin je močno oslabljena povsod, v Libanonu, Gazi in na drugih območjih Bližnjega vzhoda. Torej, to je dobra novica. Zdaj pa je pravo vprašanje, pravi preizkus, ali bo Izrael ohranil te pridobitve tudi v prihodnje, tudi če bo moral to storiti sam. To je veliki preizkus. To je temeljni preizkus, ki bo pred vsakim, ki bo vodil to državo, ne glede na to, ali je to predsednik vlade Netanjahu ali kdo drug. Prihaja volilna sezona. To bo temeljno strateško vprašanje, ali bo Izrael ohranil te pridobitve, tudi če bo moral to storiti sam ali ne. Torej, pogled v prihodnost je poln vprašajev. Mislim pa, da nas mora tolažiti tudi dejstvo, da številnih dosežkov, ki so bili doseženi med to vojno, ni mogoče razveljaviti čez noč. Ni jih mogoče razveljaviti v 24 urah. Iran ne more čez noč čudežno obnoviti svojih uničenih jedrskih objektov. Ne more čez noč obnoviti raketnega programa, za katerega je potreboval 30 let in $100 milijard. To bo zahtevalo čas.
ko bo začel to početi. In moramo predvidevati, da bo to počel, dokler bo ta režim obstajal. Takrat pride preizkus. Takrat bo prišel veliki preizkus za Izrael. To bo težak preizkus, vendar upam, da bodo sprejete prave odločitve, saj morajo biti navsezadnje naši eksistenčni varnostni interesi pred vsem ostalim.